Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Naša današnja gostja je sociologinja Ana Zagožen, s katero bomo spregovorili o njeni knjigi Vpliv islama na kulturno podobo Evrope in aktualnem družbeno-političnem dogajanju v Evropi in svetu. Začetek pa si oglejmo kratek prispevek o naši gostji. Ana Zagožen se je rodila leta 1987 v Celju. Njene korenine pa segajo v slovensko Istro in Savinjsko dolino. S staršema, očetom doktorjem Jožetom Zagožnom in materjo Marijo ter bratom Matejem je odraščala v Šentvidu nad Ljubljano, kjer je tudi obiskovala osnovno šolo. Do diplomski študij je dokončala na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani iz smeri sociologija, kadrovski management. Po diplomski študij pa je dokončala na Fakulteti za uporabne družbene študije v Novi Gorici, smer medkulturni management. Pod mentorstvom publicista in profesorja doktorja Matevža Tomšiča je magistrirala iz teme Vpliv množičnega priseljevanja iz islamskega sveta na kulturno podobo Evrope. Raziskovala je posledice priseljevanj predvsem v smislu posledic identitete, varnosti in politične stabilnosti. Že v dijaško-študentskih letih je postala družbeno-politično aktivna. Zato je že drugi mandat članica izvršilnega odbora SDS Ljubljana, članica glavnega odbora Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve in predstavnica ustanovitelja v svetu SNG Drama. Je mestna svetnica mestne občine Ljubljana. Hvala. Ana, lepo pozdravljena v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Pri naši založbi Nova obzorja si nedavno izdala knjigo z naslovom Vpliv islama na kulturno podobo Evrope. Kaj te je spodbudilo k temu, da napišeš to knjigo, oziroma kaj te je spodbudilo, da si se začela ukvarjati s to čedalje bolj aktualno temo? Ja, lepo pozdravljeni. Najlepša hvala za vabilo v vašo oddajo. Res je, pred kratkim smo izdali knjigo. Kaj me je spodbudilo k pisanju knjige? Kot vemo, je leta 2015 prišel skozi Slovenijo zelo veliki migrantski val, kjer so valovi migrantov romali v Evropo. In takrat se je čutilo med ljudmi, prisoten je bil strah z napetostjo in že takrat smo čutili, da bo to nekako postal problem velikih razsežnosti. In ker mi je bila ta tema zanimiva, sem jo tudi na fakulteti, sem si jo izbrala za študij in potem sem se odločila, da bom pa vseeno tudi napisala knjigo, zato, ker se o tej temi premalo govori, premalo je tudi podatkov, premalo je v medijih informacij in pravzaprav zelo malo je tudi slovenske literature, da bi si lahko ljudje v tem kaj več prebrali. In to me je spodbudilo, da ostane tudi nekaj oprimeljivega. No, preden prideva k islamu, pa bi te prosil, če lahko nekaj besed poveš o kulturnih koreninah Evrope, o njeni identiteti, o krščanstvu, ne? Sam bi nekako potem poudaril, da nedvomno lahko rečemo, da nas Evropejce povezujejo skupna judovska, krščanska, religiozna dediščina in grško-rimsko humanistično izročilo. In da nekako današnja Evropa temelji na skupnih duhovnih in moralnih vrednotah, kot so dostojanstvo človeka, človekove pravice, svoboda, verska svoboda, demokracija, pravna država, socialna država, blaginja za vse in tako dalje. Torej, kaj bi o tem povedala? Ja, Evropa, ta naša stara celina, je zgrajena na krščanstvu in humanizmu. To bi lahko rekli, sicer je krščansko-zahodna civilizacija. Evropo povezuje tako identiteta kot kultura, to je jezik, rasa, način oblačenja, komuniciranja, spomeniki, zgodovina, umetnost, izročila in vse to. Se pravi, skupek teh evropskih vrednot je tudi svoboda, dostojanstvo in vsi temelji so zgrajeni na humanizmu. Ameriški sociolog Rodney Stark, ki je v svoji knjigi Zmagoslavje razuma, zapisal, da vzpona moderne družbe ni omogočil šele protestantizem svojo etiko dela in varčnosti, kakor je recimo na začetku 20. stoletja pisal znani nemški sociolog Max Weber.
ampak ga je treba iskati v odnosu, ki ga je krščanstvo imelo od samih začetkov do človeka in tudi do racionalnosti. Če ga citiram, brez teologije, ki se je zapisala na razumu, napredku in moralni enakosti, bi bil danes ves svet približno tam, kjer so bile neevropske družbe recimo leta 1800. Konec citata. Se pravi nekako, da moramo biti Evropejci ponosni na svoje krščanske korenine. Seveda, mi, ki živimo v Evropi, segamo vse do korenin iz krščanstva. Ne? In naša zahodna evropska civilizacija, kakor smo rekli, temelji na krščanstvu in krščanskih izročilih in to je skupek celotne kulture. Se pravi, a ne, da če pogledamo, vsaka civilizacija se pokaže v svoji veličini tudi na tehnološke sposobnosti, na znanosti, na inovacijah, na, recimo, če pogledamo Nobelove nagrajence. Se pravi, mi imamo svojo identiteto, kulturo in tradicijo. Se pravi, vsak človek, ki ima določeno kulturo, se potem poistoveti z identiteto neke civilizacije. In to je naše glavno izročilo. Na tem smo mi zgrajeni. In tudi, če pogledamo, na primer, naš koledar, ko štejemo mesece, dneve, se je začel z rojstvom Jezusa. To je zanimivo, ne? Danes ljudje mogoče pozabljajo, kako je to krščanstvo pomembno, ne samo iz vidika vere, temveč iz vidika kulture in zgodovine. Kako pa gledaš na to, da recimo želijo vse to nekateri brezoblični evropski uradniki in celo komisari ter komisarke v Bruslju, nekako zanikati oziroma izničiti v imenu politične korektnosti. A ne? Se pravi, če smo po padcu komunizma konec 80-ih let prejšnjega stoletja mislili, da je končno konec s tem, imamo v zadnjih letih pač problem s tem tako imenovanim kulturnim marksizmom, ki pa se je zažrl tudi žal v institucije Evropske unije. Ja, če pogledamo, nekateri del Evropske unije, civilna družba z mediji, oni želijo zanikati našo krščansko kulturo, naše vrednote, naše temelje. Ne? Zdaj imamo v Evropski uniji, spremljamo, no, na žalost, no, vsaj na nekem delu, da imamo nove vrednote, LGBT, feminizem, nezakonito priseljevanje. Ne? In ta del, ki želi nekako izkoreniniti našo krščansko kulturo, je ta del ateistični in liberalni, ne? Vendar oni se ne zavedajo, da s tem se ne dogaja očiščenje Evrope, ampak se v bistvu predajamo neki novi nevarnosti in to je islam. In še to je potrebno vedeti, da Evropska komisija in te ljudje, ki to želijo, nekako niti niso bili izvoljeni na volitvah. Mi njih nismo izvolili, mi nismo izvolili teh vrednot. Ko smo mi odšli na volitve, smo volili nekaj drugega. In te ljudje niso voljeni, temveč so politično nastavljeni. In zanimiv je bil tudi primer, ko so nam priporočili, da bi bilo mogoče bolje, da ne bi uporabljali imena Marija, pa imena Božič, a ne, za naš praznik. To se mi zdi, to lahko rečemo, da je nekako skrajno poniževanje nas, krščanskih ljudi. No. In to nas lahko upravičeno skrbi. V knjigi se precej sklicuješ na ameriškega politologa Samuela Huntingtona in njegovo knjigo Spopad civilizacij. Prej si že omenjali civilizacije. Se pravi, da se strinjaš z njegovim razmišljanjem, da je človeška zgodovina civilizacij čez njegovo delitvijo sveta na 8 oziroma 9 velikih civilizacij. Ja, res tako je. Svet se deli na različne civilizacije. Zdaj, nekatere civilizacije določa geografska lega, nekatere civilizacije določa religija, ampak le evropska civilizacija je bila tista, ki je imela, to je civilizacija političnih razsežnosti, razlik, imela je demokracijo, človekove pravice, svobodo, te vrednote, ki jih nobena druga civilizacija do zdaj ni imela. Vladavino prava, to je imela najbolj naša evropska civilizacija, ne, zahodno-krščanska civilizacija.
In sedaj smo se nahajamo v enem obdobju, ko del evropske politike nam mečkan to želi omajati in smo v času, ko se bomo mogli spet boriti za naše vrednote. Ko bomo mogli spet postati ponosni, no, na naš izvor kulturni. A nekako želijo izničiti ta v bistvu pridobitve evropske civilizacije, v bistvu, da je evropska civilizacija pravzaprav nekaj posebnega. No? Tako. To želijo izničiti. Zdaj, kaj je njihov cilj? Lahko malo predvidevamo, špekuliramo. Ja, mogoče intimno včasih razmišljam, kaj pa, če si želijo oziroma upajo, da bojo s takim načinom dobili nove volivce ali pa z migracijami, no to mislim, ali pa recimo, ali pa s tem, ko bojo poveličevali, podnarekovali kulturni marksizem. Vendar temu ni tako. Sploh, če se bojo opirali na te migrante iz tretjega sveta, mislim, da na njih ni zaračunati, zato ker pripadniki islama, kot zanimivost, bolj spoštujejo verne ljudi. To je zelo zanimivo. Oni bolj spoštujejo človeka, ki je veren, kot človeka, ki ni, oziroma ki je ateist. Ne? Ker zanimivo je tudi to, da mi, zahodna družba, smo za njih nekako dekadentni, nemoralni, materialistični, medtem ko na drugi strani je njihova kultura avtoritarna, konzervativna, a ne, tako. To je zanimivo. Uh-huh. To se marsikdo ne zaveda v Evropske uniji. V knjigi se ukvarjaš tudi z vprašanjem multikulturalizma. Ne? Multikulturalizem kot ideologija, ki se je pojavila nekako v drugi polovici 20. stoletja, nedvomno predstavlja izziv za evropske države, ki so večinoma nacionalne države in so nastale na podlagi monokulture, torej na podlagi ene etnije, enega naroda. Ne? Sedaj pa v bistvu jih ta multikulturalizem ogroža. Ne? Kako torej ti gledaš na ta multikulturalizem, ne? Ki se nekako v zadnjih desetletjih kaže kot nekakšen globalni hit? Ja, ta globalni hit, to je v bistvu nekako mešanje kultur, mešanje rast. Temu bi lahko rekli, da je to obstoj različnih kultur na enem ozemlju. Meni iskreno včasih se je to zdelo zelo fino. Sploh, ko smo bili mladi, ko smo potovali, ko je bila globalizacija, je bila izmenjava študijev. Vsi smo to podpirali. To je bilo zelo dobrodošlo. Ampak šele sedaj, ko se pa na praktičnem primeru vidi, pa lahko rečemo, da mešanje kultur je slej ko prej pripeljalo do konfliktov. In če pogledamo skozi zgodovino, redko kdaj se je zgodilo, da so različne kulture na enakem ozemlju živele v sožitju in v medsebojnem sodelovanju. Tako da po eni strani to prinese zelo dobre učinke, kar se tiče na področju, mogoče lahko rečemo, znanosti, inovativnosti, malo razvetri kulturo, znanje, novosti, osveži, vendar v praksi se je vedno izkazalo, da slej ko prej to pripelje do konfliktov, ker tudi največ vojen v zgodovini, se mi zdi, da kar polovica so predstavljale vojne identitet. Hvala. Se pravi, da je pomanjkljivost multikulturalizma nedvomno to, da pretirano podpira raznolikost. Se pravi, ločitev znotraj posameznih družb, kar posledično vodi v getoizacijo, saj skupine postajajo vse bolj usmerjene vase in skrbijo le za lastno čisto, za svojo lastno kulturo. Ne? Večkulturnost oziroma multikulturalizem tako spodbudi ljudi, da se osredotočijo na tisto, kar jih ločuje in ne na tisto, kar jih združuje. Ne? To pa pomeni, da kohezivnost družbe v posameznih državah slabi, kar, kot je povedala Ana, posledično lahko vodi v kaos in brezvladje. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Če nadaljujejo tale najin pogovor, posebno večje poglavje v knjigi si namenila islamu, ki velja za drugo največjo religijo v svetu in njenim značilnostima. Ne? Če lahko poveš nekaj osnovnih podatkov o islamu in katere so tiste glavne značilnosti,
ki islam nekako ločujejo od tega, od skladnosti z evropsko kulturo? Ja, tako. Pri islamu je tako, to je v bistvu druga najštevilnejša religija na svetu. Zato sem tudi morda malo primerjala te dve največji civilizaciji v knjigi. Saj jih je danes kar okoli 1,6 milijona. Milijarde. Milijard na svetu. In je zelo, to je zelo močna civilizacija. Kaj pa razlika do naše evropske civilizacije? Islam temelji na čaščenju Alaha in pokorčini Mohameda in je vera utemeljena na Koranu. Medtem ko krščanstvo je utemeljeno na svetem pismu in na Jezusu. Ne? Pri islamu je tako, da pripadniku islama je vera razlog za življenje. Ne? Medtem ko v naši krščanski veri je v Evropi tako, da je vera ločena od politike. V islamu je pa vera je enako politika. Ne? Se pravi, da če si ti v islamu politični prestopnik, si avtomatsko verski prestopnik ali obratno. Ne? Potem glavne razlike krščanstva pa islama se kažejo v samem načinu življenja. Če že pogledamo način življenja do družine, do ženske, do načina oblačenja, do živali, do ubijanja živali, za prehrano, tudi kazni, ne vem, oni imajo še vedno kazni iz starih časov, no, bi lahko rekli morda iz srednjega veka, kamenjanje, rezanje rok ali pa... A to, kar temelji na šeriatskem pravu? Ja, no, recimo, aha, glavna stvar islama je, da temelji na šarija. Ne? Šarija je zakon, na kateri temelji islam, to je šeriata. Ne? Njihovo pravo, ki tudi ni skladno z evropskim pravom. Potem razlike se kažejo v samem odnosu, če pogledamo do same ženske. Ne? Ženska je pri njih se tretira kot nepomembna, je v bistvu samo zarojevanje. Vendar se ni samo problem v ženski. Celovit njihov pogled na svet je od našega drugačen. Aha. Kako pa ti kot osebno, kot ženska gledaš na islam? Ja, jaz gledam tako. Meni je zelo zanimiv. Bom rekla, včasih smo do njega bili zelo zadržani, niti ga si nismo želeli ali upali toliko preučevati. Zdaj, kaj pa to tako aktualno, je pa postalo zanimivo. Jaz poznam pač veliko tudi ljudi islamskega izvora. Imam tudi prijateljico, so super ljudje. Vendar, ampak problem je, kadar ljudje začnejo mogoče se upirati skrajno na to svojo vero, ki pa temelji na šeriatu. Ne? Tukaj pa bi težko sprejela kot ženska, no, to. Ker oni imajo tudi monogamijo, ne, ki je za nas ni spremenljiva. Ne? Mi imamo poroko dveh spolov, a ne, potem veliko imajo seksizma, mogoče, mislim, tudi posilstvo v nekaterih državah je nekaj običajnega, kar pri nas ni. Tako da z neko rezervo gledam na to. No. A pa tudi, težko bi si predstavljala biti brez volilne pravice, kar je pri njih tudi neka značilnost. Tako da nam ženskam danes se to nekako zdi drug svet. Ni pa niti tako daleč. Ne? V knjigi si kar nekaj pozornosti namenila zgodovini in teoriji migracije. Ukvarjaš pa se tudi s priseljevanjem, se pravi migracijami in varnostjo Evropske unije. Kaj bi ob tem izpostavila? Ja. Sedaj, ko smo priča tem velikim migracijam, se čuti tudi malce negotovost, kar se tiče varnosti. Jaz bi rada, kar bi najbolj rada poudarila, je to, da nacionalna varnost je politična in osebna dobrina, pravica. To je ena večjih človekovih pravic. In Evropa bo tu morala
več delati na tem, da bo okrepila, da bo okrepila delovanje na območjih, kar se tiče varnosti Evropske unije, mej, da bo pa pazljiva, kaj se dogaja z mejami, da bo več pozornosti dala v varovanje nas samih in nacionalnih držav. No, kvarja se tudi z vprašanjem, kakšne so posledice množičnega priseljevanja za staro celino, se pravi za Evropo. Ne? Če se najprej dotakneva pozitivnih posledic domnevno, no? Ki jih tudi navajaš v knjigi, ki jih tako radi izpostavljajo pač, tudi pač, na, bi rekel, politični bolj levici. Kaj ne bi bile torej pozitivne posledice migracij? Zakaj ne bi bile migracije v bistvu recimo za starajočo evropsko družbo pozitivne? Ja, tukaj pa v vsaki stvari tudi tukaj lahko najdemo kakšno pozitivno stvar. Ena izmed teh je sigurno, zaposlovanje, mogoče dvig gospodarske rasti, zapolnjevanje delovnih mest, ugodno vpliva na pokojninsko blagajno, potem ugodno vpliva na mogoče tehnološki napredek, na inovativnosti, na neke te stvari. Ne? To se mi zdi, pa mogoče spoznavanje ljudi, pa recimo to bi lahko rekla, da je pozitivno. Čeprav nemški politik pa ekonomist Tilo Saracin, ne, je v tej svoji knjigi, da Nemčija ubija sama sebe, ne, nekako upozoril na to, da v bistvu migranti, priseljenci v bistvu zelo na veliko izkoriščajo to evropsko, nemško socialno državo, torej da v bistvu te socialne transferje. Ne. Ja, z Nemčijo je kar zanimivo. Sej že ta podatek je dovolj pomemben, da je največ priseljencev iz islamskih korenin je ravno v Nemčiji. Tako da, kako bo Nemčija to reševala, bo v prihodnosti še zanimivo videti. Kaj pa, recimo, če se dotakneva še negativnih posledic pretiranih migracij, ne? Vemo, da so nekako zelo očitne, predvsem v Zahodni Evropi, tudi v prestolnici Evropske unije, v Bruslu. Če tam zahajaš, se hitro znajdeš v kakšni ulici četrti, ki je povsem muslimanska. Ne? In ne vem, 2-3 leta nazaj, vem, ko sem šel tam v trgovino, sem se počutil, kot bi bil v Kajru ali Marakešu. Ne? Kaj bi izpostavila pri teh negativnih migracijah? Ne? Zdi se, da predvsem v Zahodni Evropi da se vzpostavljajo te vzporedne družbe. Ne? Ja, pri njih je zelo zanimivo to, recimo, če lahko še omenim. Oni se vedno združujejo v skupine, združujejo se v organizacije, ne nazadnje tudi v politične stranke, ker njim že vera napoveduje, ne, džihad, ne, sem pozabila omeniti, šesti steber islama je džihad, to je sveta vojna, kjer se nasilno ali nenasilno širi vera, ne, se pravi spreobračanje vernikov nevernikov v vernike, in tudi povezani so z raznimi mednarodnimi organizacijami, ki potem z lobiranjem na vlade pritiskajo na to, da bi se čim več šerijata tudi uveljavljalo v javnem življenju, bodi si v izobraževanju, bodi si v civilni družbi in tako dalje. Ja, za Bruselj je pa res zanimivo. Smo priča temu, da je kar nevarno, tudi tamkajšnji prebivalci poročajo o tem, ali pa mogoče naši slovenski kolegi, ki tam so v službah ali na praksah, da se bi lahko rekli temu, v kakšne 10 letih se je Bruselj zelo, zelo spremenil. Še sama sem bila tam 2011 leta, par mesecev, in se še ni bilo skoraj ne duha, ne sluha, medtem ko zdaj ljudje poročajo, da je pa ravno obratno. Ja, negativne posledice, kar se tiče priseljevanj, lahko vidimo pa kar v praksi. Lahko vidimo, prva stvar je nezakonito prehajanje meja. Vidimo tudi, da prehajajo kar čez travnike, gozdove. Večina njih ima ponarejene dokumente, ali jih sploh nima,
Jaz vem, da v slovenski Istri domačini velikokrat razlagajo poletje. Je bilo zelo veliko primerov teh, ko so jih tudi videli, da so šli pa v kombi, pa tako ne, pa zbežali, pa jih je policija lovila, potem so jih pa na italijanski meji dobili. Pa veliko je bilo tudi, malo je bilo kar vandalizma, kraja, koles, tudi avto je šel tamle v Trebešah, blizu meje. Je kar pestro, ampak se premalo. Premalo se pa to poroča, no, se to je problem. No, potem druga stvar bi lahko rekli, da je kot negativno je tihotapljenje ljudi, pa trgovina z belim blagom. To je eno večjih kršenih človekovih pravic. Potem se pa zelo tudi razvija, kar spet lahko v praksi vidimo, veliko je terorizma. Če samo pogledamo zadnjih 10 let, koliko je bilo teh strelskih napadov, samomorilskih, bombnih napadov, zajetje talcev, smo bili priča kar nemalo primerov v Evropi. V bistvu se je dogajalo to, kar v bistvu niti nismo bili navajeni, nismo pričakovali. Nismo pričakovali. Je pa zanimivo, da so skoraj v vseh primerih, lahko rečemo 95% odgovorno za teroristična dejanja, so nosili odgovornost pripadniki islama oziroma skrajnih islamističnih skupin, Al-Kaida, Boko Haram, Islamska država, ne, so tudi javno priznali, tako da to niti ni skrivnost ali pa politična nekorektnost. Zakaj pa je po tvoje na evropski politični levici tak interes za to, da bi bila Evropska unija čim bolj naklonjena migracijam, da bi z odprtimi rokami sprejeli vse, ki želijo priti v Evropo iz Azije in Afrike? Kaj želijo s tem po tvoje doseči? Ja, po mojem subjektivnem mnenju sta tu lahko dve stvari. Ena je ta, da želijo nekako spodkopati naše krščanstvo, naš humanizem, tradicijo, identiteto, kulturo, ker smo, generalno je tako, da smo ljudje na desni strani, smo večinoma pripadniki neke konzervativne miselnosti, neke konzervativne, ki si je sorodna za krščansko in že ta pogled je za evropsko levico zelo moteč. In želijo nam s tem mogoče vzeti moč. Po drugi strani se mi pa zdi, da pa nekako računajo na te ljudi kot tudi na neko novo volilno telo. Čeprav so v zmoti, ker kakor smo prej že ugotovili, se pripadniki iz islamističnega sveta ne bodo našli enakih vrednot z levico v Evropski uniji, ker oni temelijo na konzervativnosti, oni imajo trdne vrednote, ki jih Evropa več nima. Oni ne bojo nikoli sprejeli LGBT-ja, feminizma, tega razpadanja družine kot celice. Prav tako pa ne bojo sprejeli tudi ateizma. Da so v zmoti, bomo pa videli, bo zanimivo. Pri tem pa je verjetno potrebno poudariti, da obstajajo razlike med samimi muslimani, ki se med seboj razlikujejo po državah izvora, po svoji etnični in narodnostni pripadnosti, o čemer piše francoski politolog Oliver Roy v knjigi Globalizirani islam. Kot vemo, obstaja recimo razlika med bosanskimi, torej evropskimi muslimani in muslimani iz Saudske Arabije in tako dalje. Ja, sigurno so velike razlike med muslimani samimi. Tako kot neka veja muslimanov, so fundamentalisti, potem imate različne, ampak glavna razlika to je, da recimo ljudje, ki so prišli iz bivše juge, ki so romali k nam v Evropo, so bili ljudje, ki so večinoma iskreno šli v življenje za boljši jutri, za varnost, niso bili povezani s skrajnimi islamističnimi organizacijami. Oni niso bili povezani s temi organizacijami za širjene šerijata po Evropski uniji ali v svetu, vendar bolj po Evropski uniji. Niti Jugoslavija takrat tega, kar se danes dogaja, ne bi dopustila. Recimo,
Tako da lahko rečemo, da ni vsak musliman skrajen ali da je vsak musliman terorist. Seveda, to ni res. Sedaj je to nek koncept, to je postalo sedaj svetovna razsežnost te migracije, ker se vedno bolj izkazuje, da to ni več samo verski, religiozni ali pa kulturni problem, temveč da je to politični problem. No? In to je zdaj glavna razlika. In tudi marsikdo, ki živi pri nas in je prišel iz držav bivše Jugoslavije, to lahko potrdi in tudi njih upravičeno skrbi in se zavedajo, da so ljudje iz držav tretjega sveta drugačni. Pri tem se zastavlja tudi vprašanje, ali obstaja resna nevarnost, da bi se Evropa spremenila v nekakšno Eurabijo, ne? Se pravi nekakšno mešanico Evrope in Arabije. Tudi o tem pišeš v tvoji knjigi. Ja, po mojem mnenju obstaja nevarnost. Če zdaj pogledamo Evropo, je kot na nekem razpotju. Pripadniki držav, arabskih držav, pa islam kot tak, ne, oni imajo zelo trdne vrednote. Oni ne odstopajo od svojih vrednot. Tradicije vsa ta leta so obdržali enako. Ne. Medtem, ko v Evropi se pa pri nas je pa non-stop stvari spreminjajo in naša krščansko-zahodna kultura utemeljena na humanizmu se odmika od bistva Evropske unije. Se pravi, pa še kot zanimivost, a ne, zelo pomembna stvar v islamu, a ne, je kalifat. To je oblika vladanja, kjer vlada ena oseba, no, ampak v tem sodobnem smislu kalifat tudi uporabljajo za zauzemanje ozemelj, za širjenje islamskega prava in ja, zauzemanje ozemelja, ne, in to vse dogaja. A ne, ker v bistvu smo imeli lih par let nazaj, torej primer islamske države in v bistvu tako imenovanega spostavljanja tega kalifata na območju Sirije in Iraka, ne? Ja, no tako, ja. No, to je en tak zanimiv primer, ki se pa zdaj nekako mečkan premika tudi v Evropo in tako. Medtem ko Evropa, mi pa zgubljamo tiste naše vrednote, prihajajo nove vrednote s tem kulturnim marksizmom in je upravičeno, je lahko Evropo malo strah in bo mogla v tej smeri nekaj narediti. No, po drugi strani pa se nekateri zastavljajo vprašanje, ali bi lahko krščanska, tako imenovana zahodna civilizacija in islamska civilizacija lahko našli nekakšen skupni jezik, ali pač ne, ali pa so to recimo samo bolj pobožne želje. Ja, nekateri. Nujno bi bilo, da bi ti dve civilizaciji, da bi živeli v sožitju oziroma, da bi vsaj našle skupen jezik za sodelovanje. To bi bilo nujno. Vendar se je skozi vso zgodovino zopet pokazalo, da je, kakorkoli so se trudili, je vedno znova pripeljalo do konfliktov. Različne kulture vedno pripeljajo slej ko prej do nekih konfliktov in nekih večjih razsežnosti. Tako da jaz mislim, da se bo to zelo težko zgodilo, ker obe dve civilizaciji sta se borili za prevlado ena do druge. Vedno sta bile v trku, vedno je bil ta trk dveh civilizacij in zelo težko bo te dve civilizacije živeli v sožitju. A ne, ker tudi francoski antropolog Emmanuel Todt je v svoji knjigi Kdo je Charlie napisal, ne, da je pred leti je pač verjel v to sožitje med islamom in krščanstvom, po teh terorističnih napadih v Parizu pa je, kako bi rekel, tudi pri njemu so nastali veliki dvomi glede tega. Ne? Ja, tako. Saj zanimivost je tudi, Pariz je nek tak primer, ker Pariz je bila zibelka kulture v Evropi, zibelka umetnosti, ker to je naša kultura. Ne? In nažalost so s terorističnimi napadi štartali ravno tja. Ali pa, če pogledamo Notre Dame, ali pa koliko cerkva in katedral je bilo poškodovanih. To je zelo žalostno. Tako da težko, da bomo našli skupni jezik.
Ja. Nekaj zdaj mi ravno prihaja na misel glede Pariza. V bistvu, ko sem bil nazadnje, ne vem, par let nazaj v Parizu in sem se tam sprehajal v cerkvi srca Jezusovega in tam okola. Ne. Ja. V bistvu, to je, v bistvu, kot bi prišel že skoraj v drugi svet. Ne. Ja, res je. V bistvu pač vidiš manj domačinov, kot pa pač priseljencev z Afrike in Azije. Ne. Ja, prav žalostno je zdaj to videti. A ne, ker v bistvu in še taka, v bistvu, ne vem, kako bi rekel, Pariz kot mesto kulture, ja. Umetnosti, kot si rekla in tako dalje, ampak v bistvu je pa tam v določenih predeljih se že kar neprijetno sprehajati. Ja, tako. Jaz zdaj zadnje leta nisem bila, ampak ko sem bila mlajša, sem bila, smo bili z družino, kar nekaj let nazaj, imam lepe spomine, smo šli na Montmartre, kjer so me tudi umetniki naslikali, smo šli v katedrale, vse smo si šli pogledati tam. Šli smo pa z namenom res, da vidimo to umetnost, to dušo evropske umetnosti. Ne? Danes pa ljudje, ki grejo tja, so pa razočarani. No, če malo preskočiva, kako pa gledaš na aktualno migransko krizo, ki smo ji priča na meji med Belorusijo in Poljsko? Ne? Pri čemer je očitno, da so migranti samo kmetje na geopolitični šahovnici, a ne? Da jih beloruski diktator Aleksandar Lukašenko nekako izkorišča za svoje politične cilje, za svoje politične namene. Ja, res je. Lukašenko želi z nezakonitim priseljevanjem povzročiti nov migrantski val. Kot maščevanje, ne? Zato, da bi oslabil Evropsko unijo. Da se jo decentralizira, se pravi uslabi, zato ker mu je naložila določene sankcije. Ampak, če pogledamo, ni težava samo pri Lukašenku, seveda glavno je, temveč je problem tudi, da nek del, levi liberalni del Evropske unije, tamkajšnja civilna družba in mediji želijo oslabiti kulturno podobo naše stare celine. In tudi tam je izvor problema. Ne? Poljska kot v zgodovini tudi sedaj brani svoje meje. Zaskrbljujoče je, da ji očitamo kot suvereni državi, ji je očitano kot suvereni državi, da brani meje svoje nacionalne države, a ne, in s tem svoje državljane. Tako da ne smemo vedno iskati sovražnika zunaj, ker če bi bila Evropa tako močna in trdna v svojih načelih in temeljih, tudi Lukašenko ne bi imel take moči. No, ob vsem povedanem pa se zdi, da je ta veliki migrantski val, ki si ga na začetku omenila leta 2015, le nekako streznil Evropo, ne? Ali pač nekatere tudi ne, a ne? V knjigi tako pišeš o odzivu Evropske unije na množično priseljevanje, ki smo bili priča v zadnjih letih. Ja, ljudi je to zelo streznilo, kot pravite, zelo jih je streznilo. Saj zadnje leta smo v medijih smo spremljali le to, ogromno tega. In upam, no, da bo tudi politike oziroma odločevalce, no, glavne v Evropski uniji, to toliko streznilo, da bodo se spet zauzemali, kako pomembna je naša kultura, tradicija in identiteta in da bodo gradili na naši zahodnoevropski, zahodnokrščanski, humanistični identiteti in s tem obvarovali nas nevarnosti v smislu politične stabilnosti. A ne? Kar je pa ključno, je pa tisto vprašanje, komu dati prednost ali zaščiti lastnega naroda ali bomo dali pa prednost tujcem. No? To se mi zdi trenutno glavno vprašanje. V knjigi pišeš tudi bolj proti koncu o štirih možnih scenarijih priseljevanja, če se ne motim. Lahko kaj poveš o tem? Ja, se pravi, ja, če zdaj pogledamo medskono prihodnost, lahko da bo po eni strani lahko, da jaz sem pisala v scenarijih morebitnih. No, eden izmed njih je bil ta, da bi mogoče lahko našli nek dialog obe kulturi, civilizaciji, skupni jezik. Drugi scenarij je ta, da bi se mi popolnoma pred njimi zaščitili in obstali
Tretji scenarij gre že v to četrto industrijsko revolucijo, kjer niti ne bi ljudje imeli toliko stika, ker bi tehnologija zamenjala večino delovne sile in niti... Bi so bili roboti nadmešali delovno silo, robotika, digitalizacija in vse to. To se mi je zdelo zdaj malo aktualno, ker gre vse tako zelo v digitalizacijo. Vendar to lahko ugibamo, no? Težko pa rečemo, to bo samo čas pokazal, se mi zdi. Ampak moramo se pa vseeno truditi, da obstanemo. Ker ne na zadnje, mi imamo tudi zelo malo, v Evropejci malo, ko smo, ne vem, tri članske družine prevladujejo, ne, recimo. S nataliteto imamo težave, ne, med tem, ko drugi imajo in tako. Malo bolj bomo se mogli zavedati, kdo smo, ker se mi zdi, da smo v vsej tej globalizaciji to mečkan pozabili, kjer smo bili kar nekrat vsi enaki, sploh mi mladi, se nismo s temi stvarmi ukvarjali, smo se bolj ukvarjali z nekimi lepšimi problemi, se bomo mogli več zavedati in vračati k svojim koreninam. Kateri je pa tisti četrti scenarij, mislim, da se naštela tri? Scenarij te preseljevanja, mislim, ki si... Četrti je pa najbolj ta, no, ki verjetno niti nisem želela slišati, je pa ta, da bojo dobili pripadniki islamskih držav še večjo moč, ne, v vseh pogledih življenja in da bi mi mogoče lahko postali manjšina. Ampak to niti nočem o tem razmišljati. V katero smer pa se ti zdi od teh scenarijev, da gre trenutno Evropska unija? Ne? Ker recimo vemo, da prej se menila rodnost, ne? V bistvu za normalno obnavljanje prebivalstva bi potrebovali rodnost 2,1 otroka na žensko. A ne, če govorimo o fertilnosti, a ne, Evropska unija ima pa približno 1,6 na žensko. A ne. 1,6. A se mi zdi, zadnje raziskave, kakor sem se ukvarjala v Sloveniji, da so bile celo še malo niže, možno 1,2. Ja, no, to se mi zdi zelo velika težava. Ampak zdi se mi tudi, da recimo... ko smo mi odraščali, a ne, sploh mi ženske, se mi zdi, da so se že takrat vrednote menjavale. Ne? Že takrat so nas učili karijera, služba. Ne? Že takrat fakulteta, ne? Fakulteta. Ni dovolj, da imaš srednjo šolo, pa greš potem v službo, pa se zaposliš. Vedno treba više. Tudi na delodajalce so pritiskali, naj še ženska počaka z družino, ne prehitro. In se mi zdi, da se je že takrat začel ta problem, ta težava, ki se niti nismo zavedali. Sploh se je nismo zavedali. Mi smo mislili, da je to super, da je to moderno, da je to, da, ja, če pa kakšna v naši generaciji prehitro imela družino, se nam je zdelo mogoče malo nazadnjaško. Med tem, ko pa zdaj pogledam za nazaj, se mi zdi, da to ni bilo v celoti prav. Se po eni strani seveda je treba spodbujati oba spola, tudi žensko, ne, da je aktivna v družbi in na vseh zaposljivih delovnih mestih, jasno, ampak po drugi strani smo pa malo zanemarili ta pomen te družine, no. Ki na drugi strani, ne, tisto z našo tekmojočo civilizacijo, pa temu ni tako. Oni so pa vedno obstali pri teh vrednotah. In tudi mogoče smo malo pretiravali, no, z vso to modernizacijo. No, to bi lahko rekla. Vendar takrat smo verjeli, da je to dobro, zanimivo. Ampak se mi zdi, da smo bili... Moje osebno mnenje je, da smo bili zavedeni. Jaz sama sem bila zavedena. Ja, zdaj pa nekako bolj ugotavljamo te negativnosti. Ne? Ja, tako. Še za konec vprašanje, oziroma za tvojo zaključno misel. Kaj bi Evropa, Evropska unija morala po tvoje storiti, da se ne bi izneverila temeljem in izročilom, na katerih je nastala, da se ne bo spremenila v neko islamizirano, multikulturno greznico, a ne? Ustvarjalno lukno, kot bi rekel nekdanji ameriški predsednik Donald Trump, ne? Tvoja zaključna misel.
Po mojem mnenju, ampak to je čisto moje mnenje, bi najprej mogli vrniti v ustavo Evropske unije vrednote krščanstva pa temeljene. Ker so to v enem obdobju odmaknili in se mi zdi, da takrat se je tudi vse to začelo, da smo začeli kot krščanstvo propadati in zgubljati moč. Ker jaz sem mogoče malo drugačno to gledam, sem tudi verna in se mi zdi, da smo izgubili neko zaščito. Lahko se za koga sliši smešno, ampak to je intimno mišljenje. In se mi zdi, da če bomo mi želeli se ohraniti, ohranimo se lahko le na kulturi in naših vrednotah, ker družba brez kulture, bi lahko rečemo, je kar nekaj. In naša civilizacija zahodnokrščanska se lahko le tako uveljavi in zaščiti. In Evropska unija bo morala tukaj se potruditi in stopiti nam v bran. Ne, da nas postavlja za drugo, tretje razredne s tem, ko nam onemogoča uporabo besedo Božič, kot je bilo v komunizmu, da ne smemo uporabljati imena Marija, ker je bila Marija in Jožef, ker je bila to sveta družina z Jezusom. Mislim, da bomo morala stopiti končno oziroma spet na našo stran, ker mi z vstopom v Evropsko unijo smo želeli zaščito. Zaščito in države članice so temeljile na skupnih pravilih, skupnih zakonih in na skupni ustavi. In mi smo si želeli in volili to. Hvala. Hvala. Naši današnji gosti, Ani Zagožen, se prav lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!